Ne ta prv tok zrasel, da je novo čravo plenic, pa pa začne repa. Moja ima prav plenice, pa kao neki to. Pa kar en mur tako z roko. A mini daddy? Ja, mini daddy, gaj. Ja. Kaj da bi čokoletnik mešil? Ani, dinner shred. Če na BMX kasa pred 5 let na Twitteru, pa na MySpace. Ja. BMX kasa, taking over the world. Pa še na Instagram non-stop fotke. Neš, kaj sem BMX-er, je ful manjka skaterov, že za to bilo težko, da te prijatela. A ti res čutiš ta tekmovalni vibe? I hate you. Ne, se ne. Daj to, ima. Daj kaj nakaš, gore. Ja. Če čisto. Ja, samo na moja prej bila smakovalna. Ja. Da je to čist set of the day. Tako, tam mešamo un beton. Pa reči, pim, daj še to not. Ne, veš kaj si rekel, sem pim, daj še. Pim še. Sem pim še. Ja, če čisto. A veš kaj je ono stresno noter. Da je to čist set of the day. Zdaj lahko obračamo, nadognemo, ne? Ne. A ne bilo skoro? Skoro damo dve palce. Zdaj, če ste dva dvojka, dobite enega. Ker smo vaši prijatelji. Ne, ker z vami delimo vaše življenjske trenutke. Podarite nam prašiča, mi ga spečemo in pojemo. Ker smo bratje. Ker z vami delimo vaše sanje. KD, SD, SP. NLZ. Pečemo v dolče, pita si. Šič je hrana, svinček, SDSP. Svinje bi izbrali nas. Kar je debele ženske, pridejo. Aj, čiz je. Sedivi prašič, škato lahko narediš človeka. Čiz ga lahko razmesali. Ali pa škato lahko človek naredi z njem. Res dober pik. Res ga lahko dober poje, ne? Na tisoči ne način. Z papriko, brez paprike, z več paprike, z manj paprike, z dodatkom soli, brez soli, s kurkumo, z zelenjavo, z papriko, z korenjem, z omako, z bučkami, z kamikimi, z lebovi, z gobimi, z jurčkami, z lisičkami, z uranom, z mesom, omaki, vljuti, v domačnem sistemu za solato, solata, gobova juha in podobne sestavine, na tolenje ostali. Ma si že premišljal. To mi čaka more. Kaj pa zdaj z unimi prostovoljci? Ne, lahko bi želel prvim delati, ne? Lahko bi nam malo prvim pomagal. Če se že ponujajo. Meni izgleda tako en nagrobnik. Sam res. Če ne gledaš njega tam dol. Tu je pokopan bizantinski kralj Oton 26. Ej, tle, ej, zdaj sem bršil do njega roba. Veš? Zdaj treba tam še malo skopat, pa je dobro. Če se že zmatra. Jo. Kev je Benedikt med nas, prinesel srečo in radost je. In temo. In temo v njegovih sunah. Poglej, kako se smeji med tem, ko zažiga otroke nado, mlade cerkve in dobre karme. Res mu je všeč, ko otrok gori. Med tem, ko v Jezusu moliti si želi. No, sveti.
se pa ta sreča bila. Z tem, ko drugi delajo nepomembno delo, mi gramo od peških življenjskih stvari, izkopavljanju premog naše kvote. Od teh, ko ljudje nedolžno se obešajo na kvoter in vozijo skripto. Vsi garajo, priden gre ga kokar je meten, ko koplje zlopate. Čudovita pesem Gregu G-Cock, aka Pržetek, aka Mladež, aka Grega kokar. Kamenje, kamenje, koliko staro je, veter levej. Maurica, ko se razpne, čez nebo mogočno, ve, da kamen je staro je, vsaj že nekaj milijonov let. Vidiš? Ko razpne se čez nebo, Maurica je priznana, kako je to dovolj. Ne. Kam zdaj? A ti veš? Tleja, ne? To ni, ja ne veš to tukaj zdaj narediti. Ma ne, ful mi je bolj zabavno snimati. Ampak bi naredil. Sam da boš to ves sed snimal, pa ne? Ja, itak, itak. Kak naj to naredim? Stres me ga. Kam? Stres to me. That you said. Sorry. Woo! To je to, Ana.